本当だよ。マジマジ。Dobar dan, gospodje. Najprej me zanima razmerje med čebulo pa mesom. 1-1. To. 1-1, če bo pa 10 čebule več, bo pa videl, bo pa malo močnejši. To pa pomeni, če bo čebule malo več, pomeni, da je en spizdil meso. Tako je. Tisti tajkunske variante, ki pa spizdil, ki pa poznamo, odkot so. A imamo mesarske tajkune tudi pol? Imamo tajkune, ki so pripravljeni krasti kjerkoli. Če bo se vam meso ukradil, pravite? Še ne, ampak lahko pa pričakujemo, da bojo. Tako se bo pri vas razmerje med mesom in čebulo? 1-1. Ravno pravšno. A to je res 1-1? Ja, to je pa mečka na skrivnosti. To je mečka na skrivnosti. Pravi gola še 1-1 pravi, ne? Vse 1-1 delamo. To je odlično. Koliko mesa smo vzeli, no? Skrivnost smo že odkrili, tako gre še noter paprika, vidim. Absolutno. Smo se odločili, da bomo same naravne začeli, tako da obarvali bomo z rdečo papriko. V bistvu bio golaš, ki bo najboljši. Pa korenje tudi vidim. Ja, tudi, ja. Za boljši vid, da se nam odprejo oči. V ostalih hotelih že gori, kako to doprmaš še ne? Ja, mi čakamo še. Zato, ker nam niso dali orodja, ker je vse pobrala oblast. No, že so že vsi prvi na oblasti. Ste vi že v začetku onemogočili, ali kako? Na začetku so nam že hotel spet onemogočili, ampak ne predujemo. Smo mogli se prav pa boriti mož. Brez noža pa bolj težko. Kakšno bo razmerje med mesom do čebulo? Pri nas bomo kuhali vegetarijansko. In kaj gre na mesto mesa v vegetarijanski golaž? Zdroči fižol, ker bomo pripravili poranjo. Toliko za začetek.